호호호호! 보시책! 뒤에 보시책! Tran respect noi vlogi. Ca e jaba moia, si bol si na? Dan se pa. Coi ti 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 nes, mem pihat. Lupt ca na. Lupt ca. Ce mi aș pup nu alerg încă nu usință. V glândă mă liam o să și cu zdraulo. Uște chine na buba. Zdravo, zdravo, le cosi ti auci carata, o zai pe numem. Cosi ti udaru ca cu auci-o. I culino. Oni mene. Ja, spuknal si me, pobrisi hitro. Hitro naredi, tak. Poci, poci, poci. Tak. Ja, zelo moja draga pripravila nama kosilo. In potem bo liamček spet... Potem še liamček... Potem liamček res spet v varstvo. In... Ati pa mami se odpravita še v trgovino po neke, kar sta pozabla. Po bo pa počasi Božiček prišel liam. Veš to? Božiček hodi. Dan še ne, jutri pa. Bauhausi čas ma prišla iskat še ene vogaličke za limenate, za hote. Ja, rabimo vogaličke, ki ga lijam v trgov stran. Zavrem novega, da ga fiksiramo. Evo, točno tole smo prišli iskat. Tole, ker lijam zlamo in ga pa vum trgo. In ga je treba nazaj za fiksir kaj i. To zdaj to v Bauhausi, kaj pa zdaj moramo iti res, ker se darilo. Zdaj pa gremo dalje še, ne, v trgovine. V Europarkiči smo. To je take gužve, so vam, da vam povem. Hvala Bogu, da sem dal najde en parkir plac. In to za mene. Specializiran. Tam so gužve, ker je 23. Za znoret. Sančo, kaj boš pisala Božičko za Gucci, perfumček? Si boš izbrala in ga, pa boš napisala Božičko? Točno tako bomo naredila. Ma Božiček upisala. Mi dva sma glihka preverila, kaj čo ima za Božička, pa sma to naročila. Sma kar pisala pismice, pa sma že kar dala na pošto. Za moja pa počakala, pa za Liamčka smo še tudi nekaj napisala, dodatno, tak da... Koma čaka, mogoče bo Božiče krk malo to prinesel. Jutri po noči gre. In mi smo doma. Končno, pisali smo Božičko, to je najbolj važno, Liamček. Upam, da boš vesel, ker sma z mami pisala. A ti si že pa nekaj naročil, oziroma si že sam kupo, preko Božiček pride, da ga bom leži prečakal. Korona za kralja. Vin Diesel sem zaponujem, se obricem tudi tak. Kom boš pa ti splezal zdaj tam? Mami pide, veš Liam, ja bom dolje sla. Smeti je nesla. Veš, da je Božiček že prišel. Za Atja je bil letos prvi. Prej je prišel, dva dni prej. Oh my god, resno? Ja, ne. Mali, zarilo, o moj bog. Leto. Hitro, hitro, odvijemo. Kaj je? Kaj je? Hidro. Moramo nastrgat. Korono mi je prineslo. Božiček ve, kaj ti zela rabi. Danes je pa božično, božični večer, samo je jutro. Kako to gre skup, Sanja, ne vem. Težko se čuje, ker Sanja tam kuha in pač boropota. Napa, ali mapa. Napa. Jaz pa sem zdaj, da se tu sedo. 4 svečke še zdaj gorijo, ni treba več dobene prižigati. Danes pa lijam, Božiček pride. Ti veš, da Božiček pride? Kaj si bil kaj priden? Veš, da si bil? Si bil, ne. Ja. Tak, da boš dobil veliko, veliko daril. Stati pa mami napisala, veš, ker ti še ne znaš pisati. Tak, da evo. Bomo počakali, ne? Ja. Kje smo že? Joj, pri dedi pa omiš ma, ne? Čadu. Lej, dedija! Za vlog snemamo. Lej, snemaš? Malo si, jaz tudi imam še frizuro tako obrajeno. Dobre. Lej, sprečko posnami, kak je naredil dedi pa kak je jaslice naredil. Samo povej ti svojim... Zelo lepa, tule na kamere, sploh lepa zgleda. Poslušaj, povej ti svojim fenom.
Povemo. Da dobenemo, to so unikatne jaslice, ja? Da dobenemo ne bom jaz hilo in če bi slučajno kdo želel imeti take. Ja, ne. To ni reklama. Milijon evrov, baj pravi. Ne, to je ročno delo, ampak ne na deda nima cajta za tako. Sebi je generijo, nam jih pa ni htel. Te smo pa naredili tisto soroje tam. Pa še si zazmučil, vse skupaj smo beg zmetali. Božičkov peš, kuku, božiček, luši. Lijam. So bucke, rdeče, srebrne, bele, temno rdeče in rdeči trake. Zelo lepo so naredili. Dedi pa oma pohvalno. To tale hišica je pa bila kupljena, baj. Evo. Ne, pa so tak stare jaslice, da naj se pozanimajo, če ste sploh v Sloveniji obstojajo take glasne. Ko sem še jaz bil mali. Ko sem še jaz bil mali, smo jih imeli tu. Samo tote. Ko sem se pa vsako leto se je dodejevalo in je prišlo. Ura je zdaj že za večerjo, božično večerjo. Pa bomo pa pričakovali božička. Mi smo se zelo lepo navečerjali. Pri ome dedi od Lijamčka, ne? Zdaj že pa pozno zvečer, zdaj bomo pa šli počasi pančkar. In bomo pričakovali božička, ne? Zdaj še da pančka, te pa mami so še po konci. Samo pa stuširali pa šli pančkat mi tudi. Jaz sem tukaj, čakam božička, on je strp na pričakovanju, Lijama. Lijam takrat tak je že zaspal. Kaj pa se Sanja poje? Tu Jo. Ura je 2 zjutraj. Ali Sanja, neko robotaje čujem. Daj. Neko robotaje. Čuješ to? Nekdo. Božiček! Kje je Božiček? Sta videla Božička? Jo, sta videla, jo. Oh my god, Božiček! Kaj pa darila? Darila je pa pusto! Oh moj bog! Oh moj bog, Lijam! Darilca! Jo, prav Božiček nas je prišel v bisk. Ob 2 jutro! Lijamče, gremo hitro gledat. Gremo tudi odpirat. Laj, hitro, muckaj. Ja, kaj si dobil? Dobar li ste? Kaj si dobil? Kaj bi imel medvedega, ki ga... Medoja! Kaj še? Mami! Hitro pomagaj mami trgat. Hitro, trgaj. Piša. Spet Lijam, spet si dobil darilo. O moj bog, kaj si dobo, vlakeča, vrum. Mami dobila parfum, o Madonna, kaj te tu piše? Burberry, kaj pa to? Spet piše Lijam. Kaj pa še tu neka dva darila sta še? Tu piše verjetno. O, a ti piše. O, še stavljam, ko sem dobil, joj. Za še eno veliko darilo, tu tudi piše Lijam. Lijam, 4 darila si dobil od Božička. Si tako dobil priden, a ti pa mami samo eno. Preveč priden. Hitro trgajmo, hitro Lijam.
Kako mu je všeč, ne? Ja, Madonna. Kaj pa to? Kaj pa to? Ford piše. Auto si dobo. To ti ga bi pa tiker. On je pa kar za avte, ne? To bi pa kar za trgal, krv trgal bi, ne? To pa je Božiček, točno vejo, kaj bi ti imel. Kaka mrcina. Kako se zelo takle, takle. Laj. Viš. Pa je to? Pa je pa nadaljnica, to mo pa pol jutri razpakirali, pa ga bo Ati vozil, pa bo Liam letal za njim. Wow. Samo da imaš avto, kak je veliki. Pa Ati, kaj pa Ati Božička dobo? Ko si je te Ati zaslužil, da te doboče? Ati, škor nič ni pridn. Samo ježi z mamico, pa Liamčka. Ti, Kolino, kaj si je pa te Ati zaslužil? O, bela škatla. Atjova najboljša znamka. Kaj pa te to notri je, da je Gucci? Parfumček. Wow. Evo, da bom dišal. Kak ti si. Pa še mami bo dišala, Liam pa je med celim kupom igrač tako vedno. Že ura. Zjutraj mi bomo se odpravili spat. Hvala, da ste nas gledali. Ne pozabiti na nagradno igro. Za giveaway je bil taki masivni odziv, nismo si tega pričakovali. Zato bomo izbrali kar 10. Kar 10 ljudi bomo izbrali. 10 ljudi bomo izbrala, pač ko ima bomo poslala darila. Točno tak, poslali bomo kar 10. Zato imate večjo možnost, ti imaš večjo možnost, da dobiš toto darilo, zato šeraj video, zato idite na prejšnji video, delite ga, poglejte ga, naredite vse kapače za giveaway in vidimo se v naslednjem videu. Zaključili bomo pa toti giveaway po novem letu, ker je bil res veliki odziv in tudi pošta ne gre med prazniki skozi, ne, tak da šerajte, lajkajte, komentirajte, naročite se na naš kanal in vidimo se v naslednjem videu. Hvala vam, čau. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give.